To je stari kontrolni stolp na letališču Cerklje ob Krki. V Cerkljah je bilo vojaško letališče že v času Kraljevine Jugoslavije, a ta stolp je v 50. letih prejšnjega stoletja zgradila Jugoslovanska ljudska armada. Ob osamosvojitvi Slovenije je letališče prevzela Slovenska vojska in v vojašnico ob letališču nastanila večino svojih enot zračne obrambe in letalstva. Letališče Cerklje ob Krki je edino vojaško letališče v Republiki Sloveniji in po odhodu JLA leta 1991 je bilo precej uničeno. Od takrat naprej letališče Cerklje ne omogoča izvajanje vseh vrst letenja, še posebej smo prizadeti na področju letenja v slabših vremenskih pogojih in nočnem letenju. Te informacije se moramo priznati, da tečejo tudi danes. Tudi danes v Cerkljah imamo kontrolo letenja, imamo kontrolirani zračni prostor, vendar dela v zelo skromnih razmerah praktično starega stolpa, ki je takšen, kot je po tistem stanju po letu 1991. Na letališču je nastanjena vsa zračna flota Slovenske vojske, 16 šolskih in transportnih helikopterjev ter 21 šolskih in 3 transportna letala. Zato letališče potrebuje predvsem tehnološko prenovo. Po prenovi bo na tem letališču mogoče sprejeti in oskrbeti eskadriljo taktičnih letal ter letala za strateški in taktični transport. Tako bo Slovenija lahko zagotovila dogovorjeno pomoč med članicami NATO, če bi prišlo do vojaške ogroženosti ali hudih naravnih nesreč. Na letališču bo tudi infrastruktura za zaščito slovenskega zračnega prostora, za njegov nadzor in obrambo. Cilj prenove letališča je to, da Slovenija kot država pridobi osrednje vojaško letališče, na katerem bo možno izvajati tiste funkcije, ki so pred Slovensko vojsko postavljene, da bo tehnološko usposobljeno za ta namen in da pravzaprav se na ta način zaokroži zmožnost delovanja Slovenske vojske. Tudi sama država pa s tem postane pravzaprav bolj kompletna država. Posodobitev letališča vključuje 40 gradbenih in tehnoloških projektov. Začela se je z gradnjo novih hangarjev za vojaška šolska letala, helikopterja in vzdrževanje plovil. Pred slednjim je novi objekt za letalsko tehnično enoto, ki vzdržuje in servisira vsa zračna plovila Slovenske vojske. 6 tipov letal in 3 tipe helikopterjev, na drugi in večinoma tudi 3. stopnji vzdrževanja. V skladišču imajo približno 10 000 rezervnih delov za helikopterje in letala, ki se vzdržujejo po predpisanem številu naletenih ur ali po določenem času. Po 5 letih letenja, na primer, razstavijo helikopter Bell 412 skoraj do neprepoznavnosti. Največji gradbeni projekti prenove letališča so novi stolp, novi objekt za gasilsko-reševalno službo, nove ploščadi in podaljšana vzletno-pristajalna steza. Steza bo ostala široka 45 metrov, podaljšana pa bo za 330 metrov proti zahodu in za 250 metrov proti vzhodu. Ohranjena bo tudi travnata steza, vendar skrajšana zaradi namestitve navigacijskih naprav. Prenovljeno letališče bo kategorije 4E. 4E kot oznaka za kategorijo letališča se pa v bistvu nanaša na infrastrukturo. 4 pomeni praktično nekje prikazuje dolžino steze, razpoložljivo dolžino steze na letališču. E pa pomeni določen razpon letala. Se pravi, pri našem letališču to pomeni, da v bistvu lahko na letališču pristajajo največja transportna letala z razponom kril do 65 metrov, ki pristajajo na stezi do 3000 metrov. To je 4E. To je lokacija novega kontrolnega stolpa. Prestavljen je 500 metrov vzhodneje od starega, ker bo vzletno pristajalna steza daljša in ker so predvidene nove ploščadi. Ploščad za strateški in taktični transport, ploščad za testiranje motorjev
in ploščad za posebne tovore. Kar se pa širi letališče Cerklje tudi z dodatnimi ploščadmi, je potem bila sprejeta odločitev, da se ta stolp postavi nekje na sredini letališča in s tem tudi omogoči boljši pregled nad letališčem, kot bi bil recimo z lokacije starega stolpa. Graditi so začeli januarja leta 2009, a veliko dela je bilo postorjenega že prej. Državni prostorski načrt za letališče so pripravljali 3 leta, preden ga je vlada sprejela, in to je prvi prostorski načrt, narejen za katerikoli vojaški objekt. Začrtal je urbanistično in arhitektonsko zasnovo celotnega letališkega kompleksa. Stolp je osrednji element na letališču, osrednji projekt, zato ker tudi združuje vse ostale projekte. V njem je pravzaprav združena celotna logistika letališča in v njem je združena vsa tehnika letališča. Z državnim prostorskim načrtom je bila narejena tudi vrsta raziskav, v katerih je ocenjen vpliv prenove letališča na okolje, na zrak, tla in vode, na gozdne in kmetijske površine, na rastlinstvo in živalstvo, na naravovarstvena območja ter na kulturno dediščino. Projektantsko je bil pripravljen ta projekt dobro. Urejene so bili detajli, tako da med gradnjo ni prihajalo do zastojev. Na začetku so z gradnjo nekoliko zamujali. Izkazalo se je, da je podtalnica višja, kot so predvidevali, zato so spremenili temeljenje zgradbe in namesto pasovnih temeljev položili armirane betonske plošče. To je bila edina večja sprememba projekta. Na višku gradnje je sodelovalo do 150 ljudi. Delavci so pa bili dejansko Jugoslavije v malem. Od Slovencev, Hrvatov, Srbov, Bosancev, Makedoncev, tudi iz Kosova. Gradbišče je bilo kot mravljišče in gradbenikom je bilo tudi vreme naklonjeno, samo 2 dni so stali zaradi vremena. Ko so bili temelji postavljeni, je zgradba zelo hitro rasla, čeprav je bilo treba vgraditi kar za 600 ton armatur in jih zaliti 4000 kubičnimi metri betona. Z gradbenega vidika je zahteven projekt v glavnem zaradi stolpa, ker je specifika, kontrolni stolp, konstrukcija, ostali deli projekta so pa normalna gradnja. Projektanti, izvajalci in nadzorniki so bdeli nad gradnjo in sproti usklajevali odprta vprašanja na gradbišču, tudi s projektno skupino za izvedbo te investicije na Ministrstvu za obrambo. Zaradi učinkovitega vodenja projekta in zato kakovostnega projektiranja, profesionalne izvedbe in učinkovitega nadzora je bil stolp v primerjavi s številnimi gradbenimi investicijami zgrajen po dogovorjeni ceni in v predvidenem roku. Kontrolni stolp so gradili leto dni. V tem času so položili tudi vso osnovno letališko infrastrukturo in zgradili del novih prometnih povezav na letališču. Projektna dokumentacija je zajemala seveda ta najbolj viden objekt, ki je danes realiziran. Treba pa je poudariti, da hkrati z njim tudi kar en pretežen del komunalne, prometne, energetske infrastrukture, ki je pa nekako čem skrita, pa ravno tako ali pa mora biti za nadaljni razvoj letališča še bolj pomembna kot posamezni objekti. Pod to glavno ulico, mimo stolpa, sta v ločenem sistemu položeni komunalna in meteorna kanalizacija ter speljani v čistilno napravo. Posodobitev pomeni tudi ekološko sanacijo letališča. Pod cesto sta položena celotna elektroenergetska infrastruktura in plinovodno omrežje. Razpredeno je telekomunikacijsko omrežje. Približno
polovica tega prvega sklopa investicije je skrita v teh podzemnih ali pa nizkogradnih objektih, ne? Polovico pa zdaj predstavlja stolp. Kontrolni stolp je v tehnološkem in funkcionalnem smislu zahtevna investicija, predvsem zaradi svoje namembnosti. V tehnološkem smislu seveda ima spet neke posebnosti, in sicer to, da zahteva več sistemov za napajanje, energetsko napajanje, zahteva posebne standarde v zvezi z komunikacijsko opremo, zahteva posebne standarde v zvezi z načini prehoda posameznih služb na posamezne dele letališča in tako naprej. Tako da tudi v tehnološkem smislu je stolp zelo zahteven objekt, posebej, če upoštevamo še dejstvo, da je koncipiran tudi za delo v vseh, recimo temu, izrednih razmerah oziroma razmerah, ko vojaška organizacija opravlja svojo primarno funkcijo, torej obrambo države. Iz teh železnih blokov so v obratu granita v Poljčanah izdelali elemente za železno konstrukcijo na vrhu stolpa. Samo za to konstrukcijo so porabili 73 ton in 360 kg železa. Najprej so opravili osnovni, potem detaljni razrez. Po razrezu je bilo na vrsti tako imenovano ropkanje in temu je sledilo sestavljanje posameznih večjih delov natančno po načrtih in varjenje. Zvarjene dele je bilo treba zbrusiti in preveriti kakovost konstrukcijskih elementov, pa tudi zvarjenih stikov, in sicer z ultrazvokom ali rentgenom. Pred transportom in montažo na objektu so morali posamezne elemente speskati. Peskali so jih v kamnolomu ob obratu in jih tu tudi prvič pobarvali. Za dvigovanje težkih železnih elementov, 30 metrov visoko, so postavili dve zmogljivi avtodvigali. Montaža železne konstrukcije je bila najzahtevnejši del gradnje. Zahtevno je bilo, ker je kontrolna soba ni v vertikali postavljena, je železna konstrukcija, ki se je montirala na licu mesta in je bila tudi nevarna izvedba del. Na vrhu stolpa so najprej zabetonirali sidra v betonsko osnovo in nanje namestili nosilne elemente konstrukcije. Ta je morala biti zelo domišljeno projektirana in natančno izdelana, ker v železnih elementih in med njimi ne sme biti kakršnihkoli notranjih napetosti. Niti zaradi tresljajev ali delovanja materialov, niti zaradi zunanjih ali notranjih vplivov ne sme priti do kakršnihkoli deformacij, ker bi steklo lahko popokalo in ker bi to lahko motilo delovanje naprav za nadzor letenja. Kontrolorji so v stolpu na višini 28 metrov. Stolp je visok 33 metrov, najvišja točka, vrh anten, pa je 44 metrov visoko. Višina kontrolnega stolpa je določena z razgledom oziroma s pogledom ali pa s pogledom na predvidene manevrske površine letališča, pomeni na stezo, vozne steze in vse ploščadi. In ta višina, ki jo imamo danes tukaj v tem stolpu, je izračunana tudi glede na predvideno širitev letališča na severni del, kjer so predvidene civilne dejavnosti, da se zagotovi spet dober pregled nad celotnim letališčem. S posebnimi avtodvigali so na vrh dvigovali tudi občutljive steklene elemente. To je posebno vakuumsko orodje, ki ne poškoduje občutljivih steklenih površin in s katerim se lahko dviguje tudi zelo težak tovor.
Tak, največji kos stekla za zasteklitev kontrolne kabine, ki meri 2,5 x 3 metre, tehta okoli 500 kg. V kontrolno kabino je vgrajenih 120 različno velikih kosov stekla, obdaja pa jo 340 kvadratnih metrov steklenih površin. Sredi januarja je dobil stolp končni videz. Tako kot sta letalo ali helikopter stroja za letenje, je tudi stolp stroj, ki omogoča letenje. Že njegova podoba razkriva, da je bilo oblikovanje podrejeno tehnološkim zahtevam in funkcionalnosti. Ideja je bila ta in tudi seveda finančne zmožnosti, sredstva in tudi želje naročnika, da to ni, bom rekel, objekt, kjer se izkazuje nek presežek v sami obliki ali pa v izgledu. Načeloma je to vojaški objekt, ki bo tudi čez 10, 20 ali pa 30 let izgledal enako kvalitetno, kakor takrat ali pa kot danes. Jaz osebno sem zadovoljen, ideja je, bom rekel, sledila ali pa izvedba je sledila ideji. Dokaz tega je, da so pač določeni renderi, ki so bili, bom rekel, objavljeni in potem slike današnje izvedbe je v bistvu razlika tako majhna, da naključni opazovalec pravzaprav razlike ne vidi. Medtem ko je zunanjost stolpa dobivala končno podobo, so različni obrtniki urejali notranjost betonske lupine. Sestavljali so mozaik cevi in vodov, napeljav in povezav. Ožičenje za to in ono ter gosta mreža žičnih in brezžičnih sistemov za komuniciranje, za povezave navzven in za komuniciranje znotraj sistema. Iz takšnega šopa žic je nastalo eno izmed telekomunikacijskih vozlišč v stolpu. Približno bakrenih povezav je cirka 55 km. Imamo tudi optične povezave, teh je približno 1600 metrov položenega, potem je pa približno 500 do 600 metrov antenskih kablov tudi. Vse to je sistem, ki omogoča, da se stolp kot objekt vključuje naven in izkorišča svojo funkcijo. Kontrolni stolp v Cerkljah je povezan z Vojaškim centrom za nadzor zračnega prostora Slovenije na Brniku, od koder vojska z radarsko sliko nadzoruje nebo, in s civilno kontrolo zračnega letenja z območnim centrom v Ljubljani, ki vodi, nadzira in koordinira ves zračni promet nad Slovenijo. Stolp je povezan preko najetih kanalov, ki jih imamo zakupljene pri ponudnikih na trgu, ter preko lastnih kapacitet, ki smo jih zgradili preko radiorelejnih zvez. Znotraj letališča so to povezave preko zasebnega telefonskega omrežja, govorne centrale, ki se nahaja v stolpu in je na nek način srce teh govornih komunikacij, ter seveda z radijskimi postajami, ki omogočajo komunikacijo med kontrolorjem oziroma ustrezno službo, ki je v stolpu, ter plovili. Tako so testirali delovanje novih govornih naprav za vodenje zračnega prometa in komuniciranje med letališkimi službami. Tu je vgrajen tudi sistem za snemanje in shranjevanje govornih sporočil, ki omogoča poznejšo analizo v primeru letalskih nesreč in drugih izrednih dogodkov. S sodobnimi govornimi in VHF ter UHF radijskimi napravami je obnovljen in nadgrajen ves komunikacijski sistem za vodenje zračnega prometa. To so
govorne komunikacije, kar pomeni, da kontrolor v tem stolpu ima neposredno zvezo v kateremkoli trenutku z katerimkoli od sosednjih nadzornih centrov, prav tako pa tudi z plovili, ki se nahajajo v območju pokrivanja letališča. Kar se varnosti tiče, so sistemi podvojeni, ampak to velja tudi v civilni sferi, kar pomeni, da v bistvu v primeru izpada ene od naprav ali dela naprave mora sistem zagotavljati neprekinjenost delovanja 24 ur, 7 dni v tednu oziroma 365 dni v letu. Briefing letalcev Slovenske vojske pred letenjem. Informacije o načrtih letenja, o vremenskih razmerah, o notamih, omejitvah letenja na zračnih poteh. In hkrati tehnične priprave zrakoplovov na let. Vleka plovil iz hangarja na ploščad. Oskrba z gorivom. Odstranitev koles. Vpis v letalski dnevnik. Obvezni vizualni pregled helikopterja pred vzletom. Varnostni nadzor tehnika letalca pred zagonom. Na koncu dovoljenje letališkega kontrolorja za vžig motorjev. Torej, stolp združuje oziroma je narejen na osnovi tehnologije letališča. Ta tehnologija je prvenstveno vojaška tehnologija. To se pravi, tukaj za razliko od civilnih letališč uporabljamo tudi oborožena letala, uporabljamo postopke z orožjem, uporabljamo postopke, ki jih izvajajo samo vojaški zrakoplovi. Torej, poleg civilnih in običajnih funkcij, ki jih imajo stolpi, na drugih letališčih ima ta stolp vsebuje tudi vso tehnologijo, ki omogoča upravljanje z vsemi temi sistemi. Vojaški zrakoplovi večinoma letijo neoboroženi. Kadar pa so oboroženi, pilatusi na primer z nevodenimi raketami in mitraljezi, so varnostni postopki na letališču strožji in procedure letenja nekoliko drugačne. Preden letalo zapelje na vzletno stezo, mora zaviti na ploščad za armiranje, kjer orožar odstrani mehanska varovala oborožitve. Torej, letališče, vojaško letališče ima seveda predvsem vojaško funkcijo. Ta funkcija pride do izraza v primerih, ko je potrebno v daljšem časovnem obdobju ali pa bolj intenzivno izvajati predvsem določene vojaške aktivnosti. To pomeni torej delovanje letališča 24 ur na dan, to pomeni delovanje več mesecev zaporedoma v primeru kriznih situacij, ki smo jih že poznali v našem okolju, in v teh razmerah ima stolp in potrebe služb, ki delujejo znotraj tega stolpa, neke specifične zahteve, in tudi te specifične zahteve so v konstrukciji stolpa obravnavane in zadovoljene. Gasilsko-reševalna služba, ki zdaj domuje v pritličju starega stolpa, se bo preselila v novi samostojni objekt ob novem stolpu, od koder bo najkrajša pot do vzletno-pristajalne steze in manevrskih površin letališča. Tako bo mogoč optimalni odzivni čas za ukrepanje. V enonadstropni zgradbi bo prostora za 10 gasilskih in reševalnih vozil. Se pravi, po izgradnji novega infrastrukturnega objekta, se pravi objekta prav namenjenega za gasilce, in po nabavi opreme,
ki se pač predvideva v naslednjih 2 letih, ter z povečano gasilsko kategorijo 6, dejansko se pričakuje, da bomo imeli približno okoli 30 pripadnikov gasilske enote na tem letališču. Letališka gasilsko-reševalna služba ima zdaj kategorijo 4 in je opremljena le s 3 gasilskimi vozili. Od teh imata 2 rezervoar in vodni top. Zaradi višje kategorije letališča bodo posodobljena tudi vozila ter oprema za reševanje in gašenje. Letališče ima torej prvenstveno funkcijo vstopne zračne točke v Slovenijo za vojaška letala. To pomeni, da bodo iz tega letališča lahko vojaška letala poletela v tuji zračni prostor, s tem pa seveda se odpira možnost, da bodo vse tiste zadeve in naloge, opravila, ki jih upravljamo po drugih letališčih, bodi si na Brniku, bodi si na madžarskih letališčih ali pa kje druge, da se bodo lahko upravljale iz tega letališča, kar pomeni, da bomo seveda tudi zelo operativni in da bomo lahko zelo hitro dosegli tiste točke, kjer deluje v tem trenutku Slovenska vojska izven območja Slovenije. Kontrolni stolp je 7-nadstropna zgradba, v kateri so vse navigacijske službe in večina drugih letaliških služb. V pritličju je terminal za potnike v vojaškem zračnem prometu. Tu je tudi večnamenska dvorana, čakalnice in prostori za mejno policijo ter carino. Tukaj so ustvarjeni s potniškim terminalom in z delom za vodenje zračnega prometa so ustvarjeni pogoji za to, ker se zraven uvaja tudi možnost za carino in mejno kontrolo. In vojašnica oziroma sam objekt vojašnice je že primeren temu, da ti lahko enoto zbereš, da opremo pripraviš v miru, brez nekih dodatnih stroškov in jo potem pošlješ oziroma sprejmeš iz tujine. Na letališču je meteorološka postaja za opazovanje vremena, opremljena z merilno tehniko za zbiranje vremenskih podatkov, ki so potrebni za zračni promet na letališču in letenje sploh. Piloti dobijo od dežurnih meteorologov vse podatke o vremenu na načrtovani poti letenja. Najpomembnejši so vidljivost, vrsta in slojevitost oblakov ter moč vetra. 205 vozlov nad 10, Fionolo 45. Meteorološka služba, preselila se je v drugo nadstropje novega stolpa, je civilna služba, ki spada v Agencijo za okolje. Opremljena je s sodobno merilno tehniko, ki je že avtomatizirana in takšna, kot jo zahteva predvidena višja kategorija letališča. To je ARO, Urad letalskih informacij v starem stolpu. V njem piloti pred poletom oddajo načrt letenja, ki ga urad po posebni telekomunikacijski mreži posreduje vsem kontrolam letenja na poti. Letalci tu dobijo informacije o stanju radionavigacijskih sredstev, morebitnih okvarah, omejitvah letenja in drugo. In to je ARO v novem stolpu. Ta urad izdaja tudi sporočila za letalce Notice to Airmen ali skrajšano NOTAME. NOTAM je v poseben format in kodo strnjena nujna informacija, razumljiva vsem avtomatiziranim sistemom po svetu. Z njim posadke tudi v zraku dosežejo informacije o omejitvah na poteh, kjer letijo. Dnevno je tudi do 60 letov, ki jih potem se lahko kancelirajo, lahko se obdelujejo na druge načine, lahko so razni delayi, ne vem, se spusti megla v danem trenutku in je treba izdati nov NOTAM in se vsi leti preložijo za nedoločen ali pa določen čas, odvisno od briefinga.
Tretja navigacijska služba je kontrola zračnega prometa. Tu je letališka kontrola zračnega prometa, ki vodi in kontrolira zrakoplove med prvim delom vzleta in zadnjim delom pristanka. Letališka kontrola temelji na tem, kar kontrolorji vidijo, zato je dober pregled nad letališčem iz kontrolne sobe tako pomemben za varnost letenja. Stari stolp je bil popolnoma neprimeren. Že dva kontrolorja, ki sta bila na njemu, sta bila na poti drug drugemu. Ta stolp s svojim obsegom omogoča boljšo kontrolo zračnega prometa, več posadke naenkrat v stolpu, omogočal bo tudi dodatne storitve, če bo promet to zahteval, in pa vsekakor z svojimi gabariti omogoča, da se v njemu lahko namesti bistveno več opreme, ki jo posamezen kontrolor potrebuje za svoje delo. Posadko v stolpu vedno sestavljata vsaj dva kontrolorja. Prvi komunicira z zrakoplovom in ga vodi, drugi usklajuje operativne zadeve z letališkimi službami in drugimi kontrolami. Tudi s priletno kontrolo letenja, ki zračno plovilo prevzame od letališke, ko preleti višino 5000 čevljev, približno 1500 metrov, in ga spremlja naprej na računalniškem zaslonu. Ta oprema je najsodobnejša, dejansko funkcionalna v tistem smislu, kot jo dejansko ta moment uporabnik storitve kontrole zračnega prometa potrebuje. Nekje na 7 let se pa potem taka oprema zamortizira in jo je potrebno zamenjati znova. Za razliko od ostalih letališč, tukaj letijo vojaški zrakoplovi po svojih pravilih. Zrakoplovi letijo na mešan način, nekaj po civilnih pravilih, nekaj po vojaških. Vsekakor mora kontrolor poleg civilnih pravil tukaj poznati tudi vso specifiko vojaškega letenja. Leti se več v skupinah, leti se bolj skupaj, leti se tudi nižje, leti se hitreje, izvaja se manevre, ki jih civilni zrakoplovi načeloma ne izvajajo. Zaščita zračnega prostora nad Slovenijo pomeni njegov nadzor in obrambo, in to je naloga Slovenske vojske. Slovenija je vključena v integrirani sistem obrambe zračnega prostora NATO, kar pomeni skupno delovanje članic glede na opremljenost z letali, z raketnimi sistemi za zračno obrambo in drugo opremo ter orožjem. Za obrambo slovenskega neba sta v stalni pripravljenosti dve lovski letali italijanske vojske v letalskem oporišču v Cerviju pri Riminiju. Ti skupaj s šolsko-bojnimi letali Slovenske vojske redno urijo posadke in preletavajo zračni prostor nad Slovenijo na visokih višinah. Vodijo pa jih kontrolorji oborožitvenih sistemov Slovenske vojske. Za zaščito zračnega prostora na nižjih višinah pa so Pilatusi bolj uporabni, zaradi velikosti in konfiguracije slovenskega ozemlja. So sicer počasnejši od lovcev, a okretnejši. Vse države članice so dolžne sodelovati v integriranem sistemu obrambe zračnega prostora NATO, hkrati pa morajo skrbeti za varnost svojega zračnega prostora. Vroče, vroče! V bistvu je to letališče namenjeno kot del možne infrastrukture za NATO-ve potrebe. Se pravi, da dolgoročno vlagajo v neko infrastrukturno mrežo letališč po celotni Evropi, s čimer si zagotovijo možno razpršenost enot v primeru potrebe.
Del, ki ga NATO financira na tem letališču Cerklje ob Krki, je potem namenjen oziroma ga lahko uporabljajo vse države članice NATO po predhodni najavi, se pravi, da smo mi dolžni v tistem času, ko se dogovorimo, jim dati te objekte ali pa ta del na razpolago. V preostalem delu pa ga v bistvu uporabljamo sami in tudi vzdrževanje naše. To so prostori za delovanje gostujoče eskadrilje, stalna namestitev pripadnikov tujih oboroženih sil pa ni predvidena. Za nastanitev pripadnikov zavezniških enot je predviden le taborni prostor, in sicer za nastanitev vojaške enote do velikosti bataljona. V tem objektu sta v bistvu dva dela, ki sta financirana tudi strani NATO. To je prostor za potniški terminal z prostori za vodenje zračnega transporta in del, ki je namenjen za nastanitev oziroma za delo gostujoče eskadrilje. To so določeni prostori za pripravo pilotov, načrtovanje, potem skladiščni prostori oziroma garderobe za pilotsko in za normalno opremo. To so stvari, ki jih financira NATO, 2 projekta. In tretji projekt, ki je pa vezan potem na delno financiranje tudi elektroenergetskega dela objektov. To letališče je že imelo vgrajene luči za osvetljevanje letaliških površin, vendar so bile ob odhodu jugoslovanske armade uničene. Zdaj slovenska vojska za osvetlitev uporablja prenosne luči. S kompletom rdečih, zelenih, modrih in belih luči za označevanje osvetlijo le del letaliških površin. Praviloma samo polovico pristajalne steze, le del voznih poti in en heliodrom. Osvetljena bo steza z robovi in pragovi, postavljene bodo luči za indikacijo priletne ravnine in osvetljene bodo vozne steze in ploščadi, v skladu spet s kategorijo 1 letališča. Po prenovi bodo luči vgrajene, celotna osvetlitev letaliških površin pa bo podprta z računalniškim sistemom za krmiljenje luči. Za višjo stopnjo uporabnosti letališča, to se pravi delo v slabših vremenskih razmerah in po noči in v primeru slabe vidljivosti, so ključni elementi osvetlitev in navigacijska oprema. Ti omogočajo, da letala lahko pristajajo in poletajo praktično v vseh vremenskih razmerah, tako kot se to za obrambni sistem tudi spodobi. Na letališču Cerklje je zdaj mogoče samo vizualno letenje. V megli, ob močnem deževju ali sneženju, ob slabi vidljivosti zaradi česarkoli, na njem ni mogoče ne vzletati, ne pristajati. Po tehnološki prenovi bo letališče omogočalo instrumentalno letenje. S pomočjo radionavigacijskih naprav na zemlji in instrumentov v zrakoplovih, ki jih imajo vgrajena vsa vojaška zračna plovila, bo mogoče leteti tudi ob slabši vidljivosti. Na letališču Cerklje bomo uvedli sistem za natančno pristajanje kategorije 1. Potem bo VOR, to je v bistvu vsesmerni radijski oddajnik. Potem bo TACAN kot osnovno vojaško sredstvo za nenatančen prelet in zadržali bomo tudi NDB-je, to so v bistvu radijski oddajniki, ki nam omogočajo nenatančen prelet na letališče. CAT-1 označuje kategorijo letališča glede na opremljenost z navigacijskimi napravami. 1 pomeni prvo, najnižjo stopnjo instrumentalnega prileta. Pomeni, da mora pilot na višini okoli 60 metrov in okoli 550 metrov pred stezo videti njen prak, da lahko varno pristane. Na letališču Cerklje smo se odločili za kategorijo 1, ki v bistvu omogoča instrumentalno letenje po noči v zmanjšanih pogojih, zmanjšane vidljivosti. Tako da
to kategorijo 1 nekako zadovoljimo naše potrebe, ki jih tukaj pričakujemo, in po drugi strani tudi nekaj najbolj racionalna, ker pri višjih kategorijah 2 ali 3 je potem potrebno uvajati tudi dodatna navigacijska sredstva, dodatno osvetlitev, kar pa vse v bistvu stane in je vprašanje, če je popolnoma racionalno. Tudi zdaj vojaški zrakoplovi vzletajo in pristajajo po noči, ali v pogojih dobre vidljivosti. Toda vojaško letalstvo, ki je lahko operativno samo v idealnih vremenskih razmerah, svojega poslanstva ne more opravljati. Po prenovi letališča pričakujemo letalci predvsem, da bomo lahko izvajali letalske operacije tudi ob slabšem vremenu. Še posebej to pomeni pri pogojih zmanjšanja vidljivosti nekje do 550 metrov in pri znižanju oblačnosti, kar nam omogočalo izvajanje operacij recimo nad delom Slovenije, kjer pa je vreme dovolj dobro, pa zdaj tega nismo mogli početi, ker nismo mogli poleteti ali pristati v Cerkljah. Možnost instrumentalnega letenja je pomembna tudi za civilno rabo letališča, saj tako poteka ves potniški letalski promet. Letališče Cerklje je kot mešano letališče že vpisano tudi v register civilnih javnih letališč. Zaradi naraščanja letalskega prometa priporoča dvojno rabo tudi Evropska organizacija za varnost letenja Eurocontrol. Že sama zasnova, ki smo jo naredili na tem letališču, je takšna, da je v bistvu centralni del letališka steza, da je južni del tisti, ki pripada po vojaškim aktivnostim ali pa dejavnostim, severni del je pa tisti, kjer je možno razvijati civilno dejavnost. Vojaško letalstvo je rod vojske, ki je najbolj prepleteno s civilnim področjem. Kontrola zračnega prometa je povsem v civilni pristojnosti, tudi za vojaške zrakoplove, tako letališka, priletna kot območna kontrola. V tem centru območne kontrole v Ljubljani od priletnih kontrolorjev prevzamejo letala, ko presežejo višino 24.500 čevljev. Večinoma so pod njihovo kontrolo letala, ki le preletijo Slovenijo. To je stolp letališča na Brniku. To je mednarodno in najbolj prometno letališče v Sloveniji. Mednarodni sta tudi letališči v Mariboru in Portorožu. To je stolp na letališču v Mariboru. Samo na tem letališču in na Brniku je nameščen sistem za instrumentalno letenje. To je stolp na letališču v Portorožu. Z letališko kontrolo je nadzorovan zračni prostor v Portorožu, na Brniku, v Mariboru in v Cerkljah ob Krki. Gre za enostavno dejstvo, da obrambni sistem nikjer v svetu ali pa v Evropi ni tako bogat, da bi lahko bil ekskluzivno v uporabi samo za vojaška letala. Ta koncept smo sledili tudi pri nas in smo torej na vojaškem letališču tehnološko ga opremili tako, da zadovoljuje tudi civilnim standardom, kar pa posledično pomeni, da lahko na njem pristajajo in letijo tudi civilna letala po civilnih predpisih. Kljub vsemu pa letališče po svojem namenu ostaja vojaško letališče. Prenovljeno letališče bo letalska baza Slovenske vojske. To letališče bo imelo infrastrukturo, da bomo lahko zaščitili zračni prostor tudi iz slovenskega ozemlja. V primeru vojaške ogroženosti ali naravnih nesreč bomo na tem letališču lahko sprejeli in oskrbeli eskadriljo taktičnih letal in transportna letala zavezniških držav in jim zagotovili podporo države gostiteljice. Svet ni tako pravično in harmonično urejen, da bi se lahko slepili, da takšnih obrambnih vojaških zmogljivosti ne bomo potrebovali.